Predstavil vam bom vozilo Škoda Kodiaq, letnik je zelaja 2019 iz 93 tisoč prevoženimi kilometri. Izpušni lonec, nekaj manjših znakov kerozije, zadaj levo, prema vzmet blažilnik v odličnem stanju, prav tako na desni strani, prema vzmet blažilnik, odlično ohranjeni. Rezervar za gorivo, nepoškodovan, zaščita podvozja na levi in na desni strani, brez poškodb. Spredaj levo, roka manšeta, končnik in vzmet v odličnem stanju, prav tako na desni strani, roka manšeta, končnik in vzmet, odlično ohranjeni. Zaščita motorja. Odbijač spredaj. Brez poškodb in brez prask, platišče spredaj levo, v odličnem stanju, pneumatika letnik iz zeleve 2024. 8,0 mm profila, prag na levi, brez prask, platišče zadaj levo, v odličnem stanju, brez prask, pneumatika letnik iz zeleve 2024, 8 mm profila, objad zadaj, brez poškodbin, brez prask, platišče zadaj desno, brez prask, pneumatika letnik iz zeleve 2024, 8 mm profila, prag na desni, brez prask, platišče spredaj desno, brez prask in brez poškodb, pneumatika letnik izdelave 2024, 8,2 mm profila.